Lepo pozdravljeni, mi prihajamo z Primorske, iz Nove Gorice. Zastopamo šolski center Nova Gorica. Zato so tudi avtomobil oden v barve šolskega centra Nova Gorica. Sedaj po popisu obeh prog, progo Dražgoše in prolog, lahko rečem tako, da se v začetni fazi po štartu obe enako strmo vzpenjata. Dražgoše je zahtevna ves čas tehnično proti klanc in tudi spust proti cilju, medtem ko je druga proga nekoliko lažja, saj ima 4 do 5 ravnin takoj po štartu in omogoča tako, da se posadka malo spočije oziroma relaksira do naslednje napovedi ovinka. Cesta je suha, lepa, urejena, zelo dobro označena. Moram povedati, da je res zelo dobro označena. Saj celo na svetovnem prvenstvu, ki smo jih obiskali 10 let zaporedoma, vse hitrostne preizkušnje si ogledali, zadeva ni tako speljana kot tukaj v Železnikih. Res pohvala organizatorju. Hvala. Ja, proge so kar zelo zahtevne, precej so oske, tudi dokaj hitre, no, ampak so mi kar zelo všeč proge. Trasa, moram reči, da je zelo dobro pripravljena. Ima zelo veliko tehničnih odsekov in pa to se pravi, veliko proge poteka navzdol, to se pravi, kar bo zahtevno tudi za sam avtomobil. Mislim, da bo za tekmovalce to lepa preizkušnja njihovi zmožnosti in zmožnosti njihovega avtomobila. Ne vem, proga mi je že poznana, tukaj sem vozil leta, se mi zdi, 85, tako da Dražgoše so mi poznane. Mislim, da asfalt kar drsi, zavita je, nekih ravnin ni. Škoda pa, ker ni tista klasična, ker sem imel ukropi prometno, mislim, srečo in bi obudil še enkrat spomin. Ja, prvi občutki so tako, no, moram reči, da je trema kar precejšna. Čeprav sva z Matejem rekla, no, to je reli, kot sva jih že odpeljala kar nekaj in kakšne posebne taktike ne bo, tako da je pa trema pred domačo publiko na domačem praktičnem terenu. Ja, občutki so super, ne. Že spet se bo začela dirka, fajn je, da je tudi tle blizu Ljubljane, nostalgija po reliju Škofja Loka, tako da dobro, vse pohvale organizatorju, ki so se opogumali in naredili na tem koncu dirko. Kar se tiče same dirke in proge, je fenomenalno postavljena, je res, da je tako en del hiter, ozak, ampak reli kot reli, je pa fajn, ker so kratke etape in tudi verjetno bo kar veliko gledalcev, ker je dostop do samih hitrostnih preizkušenj dostopen in jaz pričakujem tako lepo sproščeno dirko za vse. Zdaj, ko je se prikazalo sonce, zdaj so boljši občutki kot prej. Asfalt je drseč, tako da po mokrem bi bilo kar malo huda. Zanimivi, lepa trasa, ozko, hitro, vse. Bo zanimivo. Obupni, obupni, zahtevni. Zahtevno bo, zahtevno. Je kar tako zaprta in velik gor in velik dol, no, tako da bo kar velik dela. Mešani. Zdaj po 8 letih, ko sem se spet v avto usedel, bo kar zanimiv. Bo šlo, bo šlo.
Ja, občutki so v redu, še kar tehnično zahtevni brzinci, pa hitri tudi, tako da bo treba prva runda kar zbrano vozit. Ja, super, super. Hitri brzinci, zakon. Po moje bo kar akcija. Ja, v redu, zanimiv. Za prvič, po moje bo kar zanimiv. Ja, občutki so v redu. Edin, ne vem, tam kareno zdol bomo še videli, drži kaj asfalt ali ne. Občutki so mešani, glede na to, da sem prvič na taki dirki. In to je to. Pravim, za nas začetnike v redu. Proga, suha. Ne vem, mislim, da bo fajn, no. Je pa tako, da nekaj sekat, pa kaj tega ne bo. Zdravo, ker je kar nekaj kamno za robom, pa tak. Drugaš pa fajn. Hvala. Občutki po prvem modelu so zadovoljivi. Proga je zahtevna, tako da kakšne napake si ne smeš privoščiti in to zaenkrat je to, super. Ja, prvi krok je bil zelo zanimiv, verjetno, da smo kar vsi malo potipali. Prvo hitrostno preizkušnjo sem jaz vsaj zase, kar lahko rečem, da sem jo pelal bolj tipanje in uživanje, tako da rezultat je pač bil, kakor še ne bil in ravno tako na drugi hitrostni preizkušnji je zgoren del, do vrha Dražgoš je zelo zanimivo, saj ta avto je ta del pisan na kožo njemu. Drugi del je bil pač tisto, kar gre nadalje osko in zame zelo, zelo novo in je tudi temu primerno bil rezultat. Jaz pa vsekakor si želim še naprej tako pelati in da uživam. Vesel sem, da je toliko ljudi po progi, tako da sam upam, da še vreme zdrži in bo vse v redu. Ja, prvi del ni šel prav po načrtih, avto mi ne stoji na cesti tako, kot si želim, ne vemo, kaj je narobe, ali kaj je se zaporo diferencijala ali z gumami, če bomo ugotovili, bo to lepo, drugače se bomo pa mučili še dva kroga. Evo, tukaj smo po prvih dveh hitrostnih preizkušnjah. Kaj ne rečem, začetek je bil kar malo preveč divi, tako da težko sem prebrodil tisto napetost. Ponavadi ta hitrej mine, ne vem, naredila sva ene dve napaki. Enkrat sva se dotaknila ograje, enkrat sva se pelala kar en čas po dveh kolesih, ampak v redu. Čas na koncu je bil v redu. Drugo hitrostno preizkušnjo Dražgoše sva odpelala mogoče majčkem bolj z glavo, ampak tudi v napadalnem stilu, no. Tako da zaenkrat super zadovoljni. Kaj mi pa povedi? Pa, začnem. V glavnem,
Navijamo za Komela. Legenda slovenskega relija je samo ena, tu je Slavko Komel in njegov sovoznik Darko Vončina. Važno je tekmovati, ne pa zmagati, tako da bravo Komel! 3, 4, bravo!